to je za stran, pa to je za stran, pa to je za stran. Stop! Kaj, če ne bi v Sloveniji zavrgli vsako leto za 68 kg hrane na osebo? Kako? Poglej video! Hej, tukaj Sabina in tokrat bomo govorili o zavrženi hrani in kako se jih lahko izognemo. Načrtovanje obrokov v tedenu naprej ali pa za sproti je smiseln korak. Lahko pogledamo, kaj imamo na zalogi, kaj imamo doma v omarah, hladilniku, zamrzovalniku in na vrtu. Na vrtu se vedno najde kaj, kar je treba čim prej pojesti, ker sicer gre v cvet, bo zgnilo ali karkoli drugega. Zato dejmo biti pozorni in preveriti, kaj je v naši okolici, da tisto, kar je treba porabiti prej, porabimo čim prej. Preden se odpravimo po nakupih, preverimo omare, hladilnik, zamrzovalnik, shrambo oziroma kjerkoli shranjujemo živila. Včasih se zgodi, da imamo določena živila tudi več let v našem domu, zato dajmo tistim prednost in jih čim prej porabimo. Ko ugotovimo, katera živila še potrebujemo, ta zapišemo na naš nakupovalni seznam ali uporabimo mobilno aplikacijo. Za zgledom pokažemo otrokom, da lahko korenje obrežemo, da lahko uporabimo suhe liste zelenjave in iz tega naredimo odlično jušno osnovo. Pokažimo jim, govorimo o tem. S pridelovanjem živil, lahko je to na balkonu, na vrtu ali drugih površinah, dajemo svoj čas in energijo. In škoda je, da to energijo in trud in vse zavržemo. Lonely bananas so posamezne banane. To niso banane v šopu, ampak to so banane, ki ostanejo recimo po ena, včasih tudi po dve. In te banane običajno napolnim v mojo vrečko za večkratno uporabo in se mi zdi, da je tudi to en tak doprinos, da poskrbimo, da so tudi te banane porabljene in seveda doma jih tudi pojemo. S tem, ko vzgajamo živila na balkonu, na gredi ali kjerkoli drugje, dajemo svoj čas in svojo energijo. Dajmo poskrbeti, da bo čim manj zavržene energije, čim manj zavrženega časa in s tem tudi hrane. Zato na 24. aprila, ko obeležujemo Slovenski dan brez zavržene hrane, dajmo poudariti in dajmo vedeti, kako lahko poskrbimo, da bo čim manj zavržene hrane. Če imate tudi vi kakšne predloge, kako pokažete otrokom, da bo čim manj zavržene hrane, oziroma kako doma poskrbite, da je tega manj, dajte napisati spodaj. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!